Zdravo, moje ime je Anže Blažič, sem trener v veslaškem klubu Argo Izola in v članski reprezentanci, kjer sem trener Rajka Hrvata in Nine Kostanšek. Dobar dan, živjo. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Dobrodošel, Anže. Zdravo. Doma. A je to tvoj dom? A Izola tvoj dom? Kako je zdaj s tem? Dajmo to za začetek razčistiti. A ne, v srcu bo Bled vedno moj dom. V srcu bo Bled vedno tvoj dom. Ampak koliko časa si zdaj že na Primorskem? Zdaj v bistvu skoraj 10 let. Skoraj 10 let. In se že Alora pridem več kasno ali še ne? Bolj ne. Srček to mi ne, to mi ne gre. To ti ne gre. Očitno ti gre pa zelo dobro delo trenerja. Z Rajko tam se mi zdi, da si po vsem tem bil si krmar, pa bo o temu malo kasneje še govorila. Bil si veslač, bil si komentator, bil si veslaški trener, tekaški trener in zdaj veslaški trener. Se pravi, ogromno nekih stvari je za tabo. Ti je bliže delo trenerja ali pa ne delo veslača? Ali ti je bilo boljš, ko si veslal? V bistvu dansko v cilju kot trener čakam, vedno pomislim nazaj, da mi je bilo lažje, ko sem na štartu sedel v čovnu. Ampak mi je pa bližje to delo trenerja in v bistvu že med samo kariero veslača sem razmišljal v tej smeri. In potem sem nekako tudi vse poteze pa vse odločitve v življenju zapeljal v to smer, da mi enkrat pač uspe početi v življenju nekaj, kar te veseli. Ok, ampak veselilo te verjetno tudi veslanje. Začel si kot krmar, je tako? No, v bistvu težko si predstavljamo, ja. da je bil pač enkrat krmar, ampak je bil, zdaj pa v bistvu z veslanjem sem se začel ukvarjati, mislim, da tam nekje pred vašo olimpijado v Sidneju. Leta 2003 pa po nekem naključju sem potem pristal v mladinskem dvojcu s krmarjem, v katerem sta veslala Igor Černe in pa Luka Pristov. In zdaj, ko danes pomislim nazaj, v tistem trenutku takrat mogoče nisem tega začutil. Danes pa se mi zdi, da je bilo pa mogoče ravno tisto obdobje ključno, da sem začel razmišljati oziroma, da me je malo bolj začel tako zanimati ta trenerski poklic, ker kot krmar si ne nazadnje vsaj delno neka podaljšana roka trenerja, na treningih beležiš rezultate, poprimeš za kakšno veslo, kakšen čovan, ko trener pripravlja nastavitve in tisto me je že takrat tako izredno zanimalo. In ko danes pomislim nazaj, mislim, da je mogoče ravno takrat preskočilo v tisto željo, da čeprav potem nekaj časa si še vneto veslal, ne? Ja, do leta 2010, nekih 10-11 let sem vse skupaj veslal. Potem, ko si nehal, si palci najprej začel, kako je bilo pa s tem v tvojemu komentiranjem? Te je to tudi že ves čas nekako? To je bilo tako malo za hobi, ki pa potem v bistvu na tem blejskem prvenstvu 2011, ko sem jaz že v bistvu zaključil z veslanjem, me je kontaktiral sekretar Jernej Slivnik. Smo malo poizkusili in so zadeve se tako kar dobro razvile, tako da sem bil v bistvu potem s to ekipo, del tiste ekipe, ki je komentirala. Si komentiral tudi na televiziji za Šport TV? Ne. Na televiziji nikoli, razen pred nekaj leti, ko sem bil še trener v drugem klubu, sem bil strokovni komentator na televiziji Slovenija. Takrat, ko je Rajko nastopal na Škotskem. No in kaj, že takrat si takrat razmišljal, seveda, verjetno, da ne, da boš, takrat si verjetno niti nisi upal pomisliti, kam te bo pot vodila. Bil si pa trener tekaškega kluba Bled. Si pomagal Vinkotu Poklukarju, je tako? Tako, še
v obdobju, ko sem v bistvu še obiskal fakulteto za šport v Ljubljani, sem se pridružil tudi tam trenerski ekipi v tekaško-smučarskem klubu Bled pri Vinku v Klukorju oziroma v klubu, kjer je trenirala tudi ena tvojih bivših gosti tukaj. Aha, Katja. Katja. Tam sem v bistvu skrbel za te najmlajše, za njihovo, za njihov razvoj, za njihovo fizično pripravljenost, pa tudi za samo tehniko teka na smučeh, ker mi je ta precej blizu. Ne nazadnje sem tudi še v fazi, oziroma v obdobju, ko sem še treniral, sem to monotonost zelo rad na Pokljuki malo razbil tudi s temi zdržljivostnimi treningi. Se pravi, ne samo ti, tudi mi smo to radi razbijali, to monotonost in ves čas, že s Katjo sva se veliko pogovarjala, je ta vez med smučarskim tekom in pa veslanjem je zelo močna. Absolutno, mislim, da je predvsem je sta si zelo podobni fiziološki podlagi sprinta na teku na smučeh in pa recimo naše regate na 2000 metrov. Tako da sej to ni nobena redko sej obaveva, da Skandinavci ogromno treninga bazičnega opravijo na smučkah. In... Pa obratna kombinacija tudi ali ne tako pogosta, da smučari tekači pa poleti veslajo. Ne nazadnje, Gilka Štuhac je svoje čase bila zelo dobra tudi na ergometru, ne, pa v veslaškem čovnu. Ali se tekači poslužujejo tudi veslanja? No, zdaj dotični primeri mi niso recimo poznani, mislim pa, da najverjetneje, da obstaja kdo, ker je ne nazadnje veslaški simulator tudi zelo praktičen za marsikateri šport. Mislim pa, da je obratna smer malo težja, no, vseeno. Zaradi tehnike. Vseeno se je na smučke nekemu lajiku lažje postaviti kot sesto enojec. Se na vsak način strinjam. Potem si se preselil na Primorsko, Koper je bil tvoj prvi obmorski pristan. Tako. Potem pa si se nekako znašel z roko v roki z Rajko tam. Je to, bom rekel, tisto, kar si se želil že na začetku te trenerske karijere, ko dobiš, če malo poenostavim, ko dobiš v roke nekega veslačakova Rajkota z nekim potencialom, ki pa vidimo, ni bil še čist razvit oziroma Rajko je praktično iz leta v leto boljši. Jaz, to sem vedno poudaril, jaz v ta trenerski posel ne bi nikoli vstopil, če si ne bi želel osvajati kot trener medalje na največjih tekmovanjih. Tako da najbrž tako kot vsak trener stremiš k temu, da boš ali razvil ali pa ne vem, dobil priložnost v neki sredini, kjer boš imel priložnost delati z vrhunskimi tekmovalci. In zdaj v tem primeru meni se je še recimo kar na razmeroma začetku moje trenerske poti to uresničilo. Vemo, da je Rajko že po same fiziološki plati izredno nadarjen tekmovalec, poleg tega gre pa za izrednega delavca, s katerim je res užitek delati. In ja, vsako leto nama uspeva dobro zanalizirati sezono in nastaviti nove smernice za naslednjo. In veseli me predvsem dejstvo, da po zelo uspešni lanski sezoni še vedno vidiva, da imava rezerve in verjameva, da bo čoven letos še hitrejši. No, predvsem se mi je, ko je bil Rajko moj gost, se mi zelo trnilo v spominu, kako je preudarno govoril, ne, ja, cilj je evropsko prvenstvo, ampak še prej imamo Zagreb, svetovni pokal pred Zagrebom, po evropskem prvenstvu bomo pa videli, kako in kaj. Bomo še dvigovali formo za svetovno prvenstvo, to je proces, ki je, bom rekel, ki je v tvoji glavi, pa če ga mečken razkriješ, mečken več odkriješ, kaj, kako bo vse skupaj potekalo v letošnji sezoni? Ja, to absolutno drži, da po vsaki sezoni oziroma pred začetkom naslednje si vzamem ne nekaj ur, ampak najbrž kar nekaj dni, da natančno izdelam
celoletni plan. Zdaj pri članski kategoriji so si tekmovalci med seboj različni, tako da za Rajkota je ta program zaradi njegove specifike veslanja se še malenkost bolj razlikuje od drugih. Je pa tudi del tega psihološkega dela. No. Kot je Rajko že povedal, sodelujemo športno psihologinjo, tako da naš pristop je res tak iz dneva v dan, oziroma iz treninga v trening, iz enega obdobja v drugega, sproti izpolnjujemo etapne cilje, osredotočeni smo na tisti glavni cilj v sezoni, ampak tako prva kriterijska regata oziroma prva regata, ki bo malo nakazala, kam sodmo, bo zagotovo svetovni pokal v Zagrebu. Je pa sicer po prioriteti vedno svetovno prvenstvo nad evropskim, ampak tako priložnost, ko imamo letos, ko se evropsko prvenstvo odvija na Bledu, bomo dali kar velik podarek temu. To je malce drugače. Seveda, ja, absolutno je. In mi ne bomo pač tega prvenstva tako vzeli, recimo, kot nek etapni cilj in se pripravljali na svetovno, ampak bomo hitri na evropskem. No, to so zelo spodbudne novice za vse. Ta optimizem, tvoja strokovnost, želja po še, te je ves čas gnala naprej in zato ne nazadnje si tukaj, kjer si in rezultati govorijo sami za sebe. Ja, pač upam, da se tukaj ne bo ostavil, no? Upam, da bo šlo to še naprej. Drugač pa sem, ja, tak sem zrastel tak. Gor, nikoli nisem maral polovičarstva. Ne bom rekel, da sem perfekcionist, ker se mi zdi, da je ta beseda že malo žeta, ampak vedno si želim tisti najvišji cilj, vedno si želim še več in mislim, da je to tudi nek tak zdrav pristop v življenju vsaj tistih, ki želijo uspeti na bilo katerem področju. Pa je recimo bivši član veslaškega kluba Bled, katerega trener je bil Miloš Janša. Je to kaj vplivalo na tebe? Črpaš kakšne ideje? Ali si šel čisto v eno svojo smer? Vemo, da je bil Miloš tudi mentor pri tvoji diplomski nalogi. Jemleš stvari od drugih, ali si čist samouk, ali je to kombinacija nekega tvojega znanja iz knjig in pa potem vse skupaj, ko te pripelje do nekih uspehov. Kaj je tisto, kar rečeš, v to čašo sem pa dal to pa to pa to pa to? Najbrž tukaj izmed vseh stvari, ki si jih naštel, lahko rečem, da gre za neko kombinacijo. Uh-huh. Jaz sicer tako veliko se v življenju zanašam na svoje občutke, na tisto, kar mislim, da bi lahko delovalo, še posebej, če gre to za neke stvari, ki še niso preizkušane. Veliko se tudi posvetujem z starejšimi, bolj izkušenimi trenerji. Poskušam tudi prebirati literaturo, ki vem, da je, oziroma da mi bo mogoče malo razširila obzorja. Tisto, kar pa si prvo omenil, pa je sodelovanje v koncu fakultete za šport z sicer mojim bivšim trenerjem Milošem Janšo, do katerega sem pristopil z eno tako zanimivo idejo. Namreč, tako kot sem že prej rekel, če sem se tam 4-5 let mučil na faksu, sem tega želel zaključiti tudi. Ne, ravno to. Meni so vsi rekli, napiši neko tole diplomsko nalogo, oddaj, lektoriraj in pomahaj faksu. Ne, jaz pa to tega pač nisem tak. Nisem se rekel, to pa ne bom. Sem preveč truda tu vložil in sem želel. Želel sem v bistvu na Dobre, koncu... Dobre, si rekel, da nisi perfekcionist, zdaj pa... Ne, to ni. Že, ampak okej, okay, ja, okej, v redu. Ne, želel sem pač zaključiti to z nekim izdelkom, na katerega bom predvsem ponosen, pa ko bom mogoče lahko še kdaj vzel v roke, pa si s tem pomagal, pa upam, da mogoče tudi kdo drug. In potem sva z mojim mentorjem na fakulteti za šport, profesorjem Ivanom Čukom, tako malo razglabljala, malo so razmišljala,
kaj bi pravzaprav lahko. No, in pa so prišla do ene super ideje, kaj je bila pa samo ideja, ker da je pa to spravimo v prakso, smo pa, pač je pa mogel pristopati še Miloš Janša. No. Ampak na koncu, no, je to v bistvu, smo bili vsi za, sem se izdela ideja super. In na koncu smo, v bistvu sem diplomiral iz smeri veslanja pod mentorstvom, kot sem že omenil, profesorja Ivana Čuka pa Miloša Janša z naslovom diplomske naloge analiza vadbenega procesa slovenske člansko-veslaške reprezentance. In ja, sem ponosen na ta izdelek, tako kot sem pač želel, da bom. Predvsem pa mislim, da se moram na tem mestu Milošu Janši zahvaliti za vse znanje, vse izkušnje pa nasvete, ki mi jih je v tej nalogi zaupal. In mislim, da sem s tem imel precej bolj olajšane začetke v tem poslu, kot bi jih sicer imel. No, ja, seveda, se iz, ne nazadnje si izhajal iz veslaškega kluba Bled, ki je bil včasih pojem, zdaj se pa to, zdaj se pa to seveda, tudi po tvoji zaslugi se pa to, to pa v Mariboru zelo dobro delajo in v Ljubljani se pa kar to nekako izravnalo in so klubi ni več take prevlade, nekaj časa je bil Bled, pa mu je potem sledil Maribor, ja. In tako naprej. Zdaj se mi zdi, da je kar tako razporejeno, da če vzamemo državno prvenstvo zamerilo, da ni vedno naprej določeno, kateri klub bo osvojil največ lovorik. Ne, ne, absolutno. Jaz mislim, da v zadnjih letih so vse klubi precej bolj izenačili na tej ravni, tako da v zadnjih letih se tako je kar napeto, no, tam tista seznam oziroma ja, seznam osvojenih medalj je kar tak, vrh je kar zgoščen, no. Letos ste bili zelo pri vrhu, ne? Ali ste ja, zelo, letos smo bili čist na vrhu. Ste bili čist na vrhu. Letos smo osvojili 10 zlatih medalj in smo v bistvu letos smo bili mi pred Mariborom in Bledom, no. Ampak tako, se nikoli ne bi stavil. Tako, kot je bilo včasih, smo bili mi, ne, ko smo točno vedeli, kako in kaj. In kakšen bo na koncu vrstni red. Kako pa je z mladimi? Mladi sigurno so bili tudi del teh uspehov, ko ste osvojili največ medalj na državnem prvenstvu lansko leto. Jih še zanima veslanje, vemo, težak šport, naporen, veliko odpovedovanja, eden izmed najtežjih, lahko rečemo, brez pretiravanja. A jih še vleče te mlade? Gremo veslet, pa v Izolo, ko moraš ostajati ob 6 zjutraj, popoldne se ne da veslet in tako naprej. Je to še šport za mlade? To je zdaj dobro vprašanje, za še eno oddajo. imamo malo podaljšati, ja. imamo še. Mi se zelo trudimo, da so vse starostne kategorije v klubu zapolnjene. Je pa res, da je res potrebno veliko truda. Zdaj v našem klubu nekje vadi okrog 60 veslačic in veslačov vseh starostnih kategorij, torej od najmlajših, ki imajo 10-11 let, pa do najstarejših. In tako ne opažam, da zanimanja ne bi bilo. Me pa malo skrbi, da pa upada mogoče interes po tistem preskoku nekaj več, torej po mladinski kategoriji ali pa že v mladinski kategoriji opažam, da mogoče si ali ne želijo ali pa najverjetneje niti ni več potrebe, da bi se mladina nekako v neki socialni družbi tudi dokazovala skozi šport, tako kot so se, ste se, smo se v preteklosti. Seveda ni pa tako enoznačno, no, sej tukaj je ogromno drugih dejavnikov, ki ne nazadnje tudi mogoče vplivajo na to njihovo odločitev. Danes so za mladino najbrž bolj zanimivi ekipni športi, predvsem igre z žogo, to so rokomet, nogomet, košarka, ki so medijsko bolj podprti,
hkrati pa v teh športih v svoji Sloveniji ima mladina neke ozornike. Ne. In poleg tega so to tudi finančno donosni športi. V veslanju veslaš in osvajaš medalje za, za lastno dušo. Za lastno zadovoljstvo. Za kakšno kosilo. Tako. In, jaz, upam, da bo mogoče to domače evropsko prvenstvo, na katerega bo organizator pripeljal tudi otroke iz slovenskih osnovnih šol, malo prebudilo to zanimanje, mogoče v kakšnem dobrem rezultatu tudi prepričalo koga, da, da mogoče pa on želi čez nekaj let stopiti v take, recimo, čevlje ali pa da prime za veslo, no kakorkoli. Fuzrit po domače povedano. Fuzrit, ja. Ja, to na Gorenjskem. No, vsak klub ima drugačen. Ne, to moja pa Štajerci. To pa Mariju. Kaj pa imate vi? Nožnik. Nožnik. To je še najbolj nožnik, tak. To so superge, pritarjene v čovon, tako da, ko se vsedeš v veslaški čovon, ne rabiš svojih superg. Ja, nažalost je tako, kot si dejal, da tega preskoka nekako ni. Kako bi pa za konec povabil, ne nazadnje, tudi ta oddaja je narejena za to, da bi privabili čim več različnih gostov, tekmovalcev, sodnikov, trenerjev, da bi mladi spoznali, da je to en lep šport, krasen šport, s katerim se splača ukvarjati. Anže, kako bi jih nagovoril, kaj bi dejal mladim, kaj je tisto, kar je pri veslanju najlepše in zakaj naj se odločijo ravno za veslanje? No, najprej vsi lepo vabljeni na evropsko prvenstvo v veslanju na Bled, ki bo med 25. in 28. majem. In zakaj je veslanje najlepše? To je za nas veslače je zelo preprosto vprašanje. Rečno vprašanje, ampak zelo vse. Zelo preprosto vprašanje. Te mlade pa bi mogoče pripričal s tem, da v takem športu je trdo delo, mrljivost, odrekanje na koncu zelo pogosto tudi dobro poplačano, z dobrim rezultatom. Z dobrim rezultatom in ne nazadnje verjetno tudi v življenju samem vemo, da vrline oziroma vrednote, kot so odgovornost, zaupanje, komunikacija, ena izmed največjih vrednot, ki so pa pomembne seveda tudi v življenju. Hvala, ker ste bili z nami. Hvala, Anže, ker ste bili moj gost. Veliko uspeha z Rajkotem, pa ne samo z Rajkotem, tudi z veslaškim klubom Izola in srečno. Hvala lepa.